Učenci, pozdravljeni. V prejšnji uri smo zaključili z našo celino Evropo. V tej uri odhajamo na novo celino, na Azijo, s katero se bomo do konca šolskega leta ukvarjali. Majhen smo se Azije že dotaknili v prejšnji temi, ko smo spoznavali vzhodno Evropo skupaj s severno Azijo, no od zdaj naprej bomo Azijo spoznavali pa v celoti. Saj že vemo, kako stvari potekajo, potrebujemo odprt zvezek za geografijo, odprt učbenik za geografijo, ker pride vsega tam, kjer se Azija začenja, in pa atlas sveta. Danes bomo zelo veliko z njim delali, in sicer ga odpriti na strani 90-91. No, in ker je pred nami ena velika tema, bomo dali tudi temu primeren naslov, kar čez celo stran Azija, da se vidi, da zdaj pa odhajamo v povsem novo celino, v neko povsem novo geografsko temo. In prvi podnaslov, ki ga bomo dali, je naravno-geografski pregled. Če pomislite na to, kako smo se lotili Evrope, se bomo na enak način lotili tudi Azije in pravzaprav vseh ostalih celin. Namreč, preden se lahko začnemo pogovarjati o tem, kakšne so lastnosti neke celine, moramo najprej spoznati nekaj osnovnih zemljepisnih imen te celine, zaradi tega, da se lahko bolj podrobno pogovarjamo oziroma da lahko razumemo, kaj je za kateri del celine značilen. No, in tako bomo dali tudi prvo ključno vprašanje, s katerim se bomo pri tej temi pri Aziji ukvarjali, bo na zemljevidu pokaži in poimenuj zemljepisna imena, seveda po določenih sklopih. Saj se spomnimo, enako smo naredili to pri Evropi in tudi v 8. razredu boste videli, da se bomo na enak način tega lotili pri vsaki celini. Kaj že pomeni dvojni klicaj? Da je to tisto najbolj osnovno, najbolj temeljno geografsko znanje, ki ga je treba znati za napredovanje v 8. razred naprej. In že vemo oziroma že razumemo, da to ni nič težkega. Ob zemljevidu v atlasu sveta se moramo samo navaditi, pogledati, kje so ta zemljepisna imena napisana in potem to ni nič težkega. Seveda, če vsaj malo vadimo in to znanje utrjujemo. No, za začetek bomo pa, tako kot smo pri Evropi, Evropo razdelili na velike naravno-geografske enote, bomo tudi za začetek pogledali, na katere geografske enote razdelimo Azijo. No, in to bo A. Na katere geografske enote razdelimo Azijo, pokaži jih na zemljevidu. Ko boste prepisali vprašanje, nadaljujte z ogledom tega videoposnetka, do takrat pritisnite pauzo. Zdaj, na strani 107 v učbeniku, kjer se tema Azija začne, imamo napisane geografske enote, na katero Azijo razdelimo. Poznamo že to tabelo pri uvodu v vsako geografsko enoto Evrope, smo to tabelo srečali. Najprej pod stolpec A, poglej, kaj ti piše legenda, kaj pove tista številka pod stolpcem A, kje že to piše. Razlaga vseh gradiv je vedno običajno ob robu tabele, slike, zemljevida in podobno. No in kaj predstavlja stolpec B, tudi to poglej, kaj ti dol spodaj piše. Zdaj, če smo natančni, imamo potem geografske enote napisane s takim malo večjo pisavo, potem pa z malo manjšo pisavo imamo naštete vse države, ki spadajo pod eno izmed teh enot. Naj vas ne skrbi, vseh teh držav ne bo potrebno poznati. Mi bomo sicer o nekaterih državah nekaj več letos pri Aziji povedali, vendar pa vse te države, ki so v Aziji, pa vam ne bo treba znati, kje so, kako jim ime, kakšna so glavna mesta. Ne. To smo pri Evropi, ki je naša celina.
je to pomembno, da to vemo, katere države sploh v Evropi so, njihova glavna mesta. ASEAN države in glavna mesta pa morajo počakati še na srednjo šolo, moraš še kaj za srednjo šolo ostati. Tako. No, torej, zdaj že vidimo, na katere geografske enote Azijo razdelimo, ampak ker jih je treba tudi pokazati na zemljevidu. Nas moder kvadratek pelje na stran 114. Na strani 114, še enkrat poglej, kaj ti prikazuje zemljevid na strani 114. Poglej, kaj ti prikazuje legenda od tega zemljevida, in imaš še enkrat napisane vse geografske enote, na katere razdelimo Azijo in tudi, kje približno se nahajajo. No, in tudi to bom torej približno od vas pričakoval, da če boste vprašali vprašanje, da boste znali na približno pokazati na zemljevidu, torej kje je ena, druga, tretja, četrta in pa peta enota, na katero razdelimo Azijo. Zdaj bomo pa spoznali z razdelitvijo Azije še dva pojma. Še dva pojma, ki se v geografiji ali pa v medijih ali pa v splošnem življenju pogosto uporabljata. Da bomo razumeli, kaj te dva pojma pomenita, kater del Azije bi to bil. No, in te dva pojma sta Bližnji vzhod in pa Daljni vzhod. No, kaj bo Bližnji vzhod? Pod pojmom odprite si, torej spet poglejte Atlas, stran 90, 91. Glejte, vse države, ki ležijo ob obalah Sredozemskega morja in so v Aziji, te države mi razumemo pod pojmom Bližnji vzhod. Torej, vse azijske države, ki ležijo ob obalah Sredozemskega morja. To je vzhod, ki je nam, Evropejcem, najbližji. Zaradi tega rečemo Bližnji vzhod. No, kaj je pa Daljni vzhod? To je pa tisti del Azije, ki je nam, Evropejcem, najbolj oddaljen. In Daljni vzhod, zdaj pa odprite učbenik na strani 114, še enkrat, kjer imamo delitev Azije na geografske enote. Pod pojmom Daljni vzhod pa mi razumemo vzhodno Azijo. To pomeni vse to, kar je na tem vašem zemljevidku označeno s kakšno barvo že, kje to piše v legendi. No, in vidimo, da so tu države, predvsem Kitajska, potem bomo tamle podrobneje videli, da je to še Severna, Južna Koreja, Japonska in pa Mongolija, nekako te države. Teh držav si seveda ni treba zapomniti, ne? Kaj si treba zapomniti? Daljni vzhod je enako kot vzhodna Azija. To je vse. Torej, nam, Evropejcem, najbolj oddaljen del Azije. Gremo naprej. Zdaj pa tista prava zemljepisna imena. Kot pri Evropi, bomo tudi pri Aziji začeli najprej z morji. In sicer bo delo takole potekalo. Najprej si bomo vsa glavna morja, tudi en zaliv se bo še zraven našel. Najpomembnejša morja, precej jih je, vendar bomo izpostavili samo najbolj pomembna, si bomo izpisali, potem pa bomo šli pogledati v Atlasu, kje točno se to nahaja. In sicer, kar piši Črno morje, Sredozemsko morje, te dva že poznamo iz Evrope, potem Rdeče morje, Perzijski zaliv, Indijski ocean, Tihi ocean in pa Severno ledeno morje ali Arktični ocean. Tele tri oceane
poznamo že iz šestega razreda. A se še spomnimo, kateri je največji? Največji je Tihi ocean, drugi največji po vrsti je Atlantski ocean, ta Azije ne obdaja, potem je tretji Indijski ocean in pa najmanjši je Arktični ocean ali Severno ledeno morje. To je samo stvar ponovitve, da se razumemo. No, sedaj pa, ker Atlas odpremo na strani 90-91 in saj se spomnimo, vsa zemljepisna imena vedno po eni logiki se učimo oziroma ponavljamo oziroma se urimo v prepoznavanju tega na zemljevidu. In sicer ta logika pri Aziji se bomo kakor se le da ves čas držali od zahoda proti vzhodu oziroma v obratni smeri urinega kazalca. Tako grejo tudi morja. Črno morje, potem Sredozemsko morje, glej, imaš v pod A3 pa pod A4 imaš Črno Sredozemsko morje, potem gremo dol proti jugu, nam piše tako podolgovato Rdeče morje. No, potem bomo pa skočili v pogled tale zaliv, ki se nahaja, Perzijski zaliv, ki se nahaja v atlasu v stolpcu B4. Vidiš, piše Perzijski zaliv. No in potem imamo Indijski ocean, nam na veliko dol spodaj piše, desno nam na veliko piše Tihi ocean, čisto na vrhu zemljida gor nam pa piše Severno ledeno morje, njegov drugo ime zanj je tudi Arktični ocean. Vsa ta zemljepisna imena, vidimo, so napisana v atlasu. Če sem bil prehiter, se veš, pritisneš pauzo, še enkrat pogledaš. Če česa ne najdeš, obstaja izgovor. Ne obstaja izgovor. Kaj že obstaja na koncu atlasa? Seznam vseh zemljepisnih imen. Tam ti pišejo vsa ta zemljepisna imena, ki smo jih sedaj le spoznali. Torej nekega izgovora, da bi rekel, pouk poteka nadaljavo, jaz pa učitelja nisem razumel, kje se nahaja to zemljepisno ime, ga ni. Se veste, da me ne morete okoli prinesti. A je tako? Dobro. No, ko smo pogledali glavna morja, gremo pa pogledati še glavne otoke in otočja. To bo naš naslednji. In tako kot smo naredili, z morji si jih najprej izpišimo. To bodo Maldivi, to je otočje Maldivi, potem bo otok Ceylon, na katerem se nahaja država Šrilanka. To pomeni, te dve imeni ste bolj kot ne enakovredni. Potem imamo indonezijsko otočje, pa Filipine. Filipini so tudi otočje, lahko bi tudi rekli filipinsko otočje, ampak ponavadi kar rečemo Filipini. In pa še en otok, Tajvan. Zadnji pa bo japonsko otočje. Ko ste jih prepisali, jih gremo pogledati v atlasu. No, spet se držimo pravila od zahoda proti vzhodu oziroma v obratni smeri urinega kazalca. Pojdite na pogledati Indijski ocean. V Indijskem oceanu, tam, kjer piše Ski ocean, imate napisane Maldive. In sicer se nahajajo v stolpcu C v vrstici 5. Maldivi, drobno otočje, številni jim pravijo kar rajski otoki, predstavljate si peščene plaže, iz njih ven rastejo kokosove palme, turkizno modro, zelo prozorno morje, toplo, skratka, za marsikoga
prekrasno morje, so pa seveda okusi različni, vse tudi ni za vse. Torej, to so Maldivi. Gremo proti vzhodu, poglejte ta en velik otok, na katerem, ob katerem piše Šrilanka. No, to je otok Ceylon ali država Šrilanka. Potem nadaljujmo naprej. Sledite črti ekvatorja proti vzhodu. Ti zelo veliki otoki, največji otoki, kar jih pravzaprav vidite na tem zemljevidu vzdolž ekvatorja, to je indonezijsko otočje. Tako se imenuje po največji državi, ki se tu imenuje Indonezija. Kljub temu, da je na teh otokih več držav. No, gremo malo severno gor od indonezijskega otočja in imamo eno tako podolgovato skupino otokov, to so Filipini ali Filipinsko otočje. To je ena sama država z glavnim mestom Manila. Tega seveda ni treba vedeti, samo zato, da boste se lažje orientirali, kje Filipini so. Tam, kjer se začenja napis Tihi ocean, tam imate Filipine. Če gremo še bolj severno gor nad Filipini, je otok Tajvan. No, in potem, če gremo še bolj severno gor, imamo pa še Japonsko otočje, ki se takole podolgovato vije gor proti severu. Tako, upam, da smo našli vse otoke. Ko smo spoznali otoke, gremo pogledati, kateri so pa glavni polotoki. Takole, kar pišimo si, začeli bomo z pojmom, ki ga morate poznati že iz zgodovine. To je Mala Azija. Potem sledi Arabski polotok, pa Indijski ali Dekanski polotok, Indokitajski polotok, Korejski polotok in pa polotok Kamčatka. Ko ste jih prepisali, do takrat pritisnete pauzo, potem pa jih gremo pogledati na zemljevidu, kje se nahajajo. Spet se držimo pravila v obratni smeri urnega kazalca oziroma od zahoda proti vzhodu. No, Mala Azija, to je v glavnem ozemlje današnje Turčije. Se nahaja med Črnim morjem in pa med Sredozemskim morjem. Torej, to, kar to ozemlje med Črnim in Sredozemskim morjem, to je polotok, ki se mu reče Mala Azija. Ta pojem ste srečali že pri zgodovini. No, potem imamo pod Malo Azijo dol ujet med na levi strani med Rdečim morjem in pa na desni na vzhodni strani med Perzijskim zalivom se nahaja Arabski polotok. Arabski polotok poznamo že od lanskega leta z geografije, smo rekli, to je največji polotok na svetu. Potem skočimo čez Arabsko morje, ki ga sicer prej nismo omenjali, in vidimo, je polotok v obliki enega takega trikotnika. No, in če ste pozorni, se spomnimo, da imajo pogosto polotoki ime tudi po kakšnem gorovju. No, in tele, če ste pozorni, piše Dekan. Dol pri južni špički polotoka piše Dekan. Torej, od tod Dekanski polotok, glede na to, da je pa na Dekanskem polotoku največja država, ki se na njem nahaja, država Indija, pa mu zato tudi rečemo Indijski ali Dekanski polotok. No, smo rekli, na Dekanskem polotoku je država Indija. Na dno gor se pa nahaja država Kitajska. No, zdaj pa poglejte,
Gremo še malo bolj proti vzhodu in tam nekaj vam piše Bangkok, pa Ho Chi Minh, nekaj mest. Ne? Glejte, tole, kar tule ven štrli in se potem nadaljuje v Malajski polotok. Tega ni treba vedeti, ampak vam pa piše verjetno na zemljevidu v Atlasu, odvisno od tega, katero izdajo Atlasa imate. No, glejte, to ozemlje, ki ven štrli, temu ozemlju se pa reče Indokitajski polotok. Kako si bomo zapomnili? To je polotok, ki se nahaja, tisti polotok, če greš po obratni smeri od urnega kazalca, prideš najprej do Indije, po eno dno gore pa Kitajska. Torej, tisti polotok, ki je med Indijo in Kitajsko, je Indo-Kitajski, kot da bi bil pol od Indije, pa pol od Kitajske. Tako si najlažje zapomniš. Kajti ime Indo-Kitajski namreč verjetno na vašem zemljevidu ne piše. Torej si tako zapomniš. Indo-Kitajski polotok. Polotok med Indijo in pa Kitajsko. No, zdaj pa gremo ob obali do japonskega otočja. In vidimo, da zahodno od japonskega otočja leži še en polotok. In na tem polotoku vam piše Koreja. V nadaljevanju bomo enkrat kasneje videli, da sta dve Koreji, severni pa južna Koreja. Zakaj? Zveste pri geografiji ali pa v 9. razredu pri zgodovini. No, skratka, tule je ta polotok, na kateri se nahajata Koreji, se imenuje logično Korejski polotok. V Atlasu se nahaja, če slučajno niste našli, pod F4. Seul bo najlažje najti glavno mesto Južne Koreje. To je Korejski polotok. No, sedaj pa sledimo japonskemu otočju, pojdimo gor proti severu in najdemo še en polotok, ki takole štrli ven, to je pa Ruski polotok, na katerem vam piše Kamčatka. Nahaja pa se v G3 v Atlasu. Tako, upam, da smo vse polotoke našli. Po polotokih gremo spoznati glavna reliefna zemljepisna imena. Torej, zemljepisna imena, ki se tičejo reliefa ali površja. A ne? Najprej si jih bomo zapisali, potem pa gremo pogledati, ki to je v Atlasu. Spoznali bomo nekaj gorovij, pa nekaj nižin, pa tudi eno zelo veliko, zelo visoko planoto. No, začeli bomo z gorovji. Najprej bomo spoznali gorovje Kavkaz, sledi mu gorovje Himalaja, v katerem se nahaja najvišji vrh na svetu, za katerega ste zagotovo že slišali, to je Mount Everest. Tudi v učbeniku bomo pogledali, kako Mount Everest izgleda. No, in na drugi strani, pravzaprav se drži Himalaje, je zelo visoka planota Tibet. No, na drugi strani Himalaje je pa Gangeško nižavje. No, in potem še bolj proti vzhodu, veliko Kitajsko nižavje. Za zaključek pa eno zemljepisno ime, ki ga že poznamo iz vzhodne Evrope oziroma severne Azije, to je Sibirija. No, pa pojdimo gledat, kje se zdaj ta zemljepisna imena nahajajo. Gorovje Kavkaz. Pojdite do Črnega morja. Poglejte, vzhodno od Črnega morja imate Kaspijsko jezero. In med Črnim morjem in Kaspijskim jezerom imate napisano Kavkaz. To je gorovje Kavkaz. Če kdo slučajno še ni našel, v Atlasu se to nahaja v B3. Kavkaz. No,
Sedaj pa gremo do Indijskega ali Dekanskega polotoka in pogledamo na severu, kjer se zelena barva zaključi in imamo rjavo barvo. Kaj nam že rjava barva pomeni? Pet hiter gledat v legendo o nadmorskih višinah. No, in tam imamo takole podolgovato napisano Himalaja, največje gorstvo na svetu. No, zdaj pa poskusimo najti, če kje se nahaja Mount Everest. Tamle med, ker piše Himalaja, med A pa J, vam piše Mount Everest. Kako visok je? 8848 metrov. Pa poglejmo še ostale zemljepisne imena, potem bomo pa še fotografijo Mount Everesta v učbeniku pogledali. Torej, proti severu, za Himalajo proti severu, je ena velika flika rjave barve. In kaj vam piše, če ste pozorni, vam piše Tibetansko višavje. To je v D4. Tibetansko višavje. No, to ni nič drugega kot planota Tibet. No, zdaj pa gremo proti jugu, južno od Himalaje, na Dekanskem polotoku imamo različne odtenke zelene barve. No, glejmo ta najmočnejši odtenek, pa zmerno močan odtenek zelene barve. Kaj nam že to pomeni? V legendi od nič do 100 in od 100 do 200 metrov. To je nižavje. A se spomnimo, vsako ravno površje z nadmorsko višino pod 200 metrov se imenuje nižavje. No, in vidite, da približen usporedno z Himalajo teče ena reka, ki se ji reče Ganges. No, in to je Gangeško nižavje. Sedaj pa skočimo na vzhodno Azijo, na vzhodno azijsko obalo in tamle do Korejskega polotoka, malo pred Korejskim polotokom, vidite dve veliki reki, ki se izlivata v Rumeno morje. No, in med tema velikima rekama, kateri dve sta to malo kasneje, bomo spoznali, nam pa piše kaj? Veliko kitajsko nižavje. Takole, veliko kitajsko nižavje se tule nahaja, s kakšno barvo, kakšna barva nam moramo iskati, kakšna barva nam mora padati oči. Ja, če je nižavje, potem močna zelena barva. Tako. No in pa na severu gor, to pa že vemo, kje je pa Sibirija. Gremo naprej. Ja, še fotko Mount Everesta smo rekli, da bomo pogledali prej, ne? Odprite si učbenik na strani 108. No in velika fotografija na strani 108 spodaj nam prikazuje Mount Everest. Imamo pa fotografijo tudi planote Tibet in sicer, če obrnete v učbeniku na stran 111, imate na zgornji fotografiji, imate fotografiran Tibet in pa, kaj vam piše, katero je tisto gorstvo, ki se dviga v ozadju? No, preberi razlago ob fotografiji. Tako, no, da pa res naprej. Po reliefu, že pri reliefu smo videli, da mimo glavnih rek ne moremo, tako da glavne reke bodo naslednje, ki jih bomo spoznali. Najprej si jih zapišimo, potem vam pa razložim, na kakšen način se jih boste najlažje zapomnili. Videli boste namreč, da ne bomo vsako reko posebej napisali v novo alinejo, ampak jih bomo pisali po parih skupaj. To pa zaradi tega, ker hecno zanimivo, se tudi v pokrajini nahajajo približno v
parih. No, in tako se bomo tudi učili. Ti dve reki že poznate iz letošnje zgodovine, to sta Eufrat in pa Tigris, tam, kjer je zibelka civilizacije v Mezopotamiji, ko ste učili pokrajina med rekama Eufrat in pa Tigris, prva pisava prve visoke civilizacije. Kje je že to začetek sedmega razreda zgodovina? No, potem imamo Ind in pa Ganges. Pri Ganges bomo, vam že kar zdaj povem, ko se bomo nekaj ur kasneje pogovarjali o verskem prepričanju Azijcev, bomo rekli, da je Ganges sveta reka za Indijce oziroma Hindujce, tiste Indijce, ki so po verskem prepričanju Hindujci. Potem imamo rumeno in pa modro reko, pa Ob in pa Jenisej. Dovolj rek, a se strinjamo? No, gremo jih gledati, kje se nahajajo. Najprej Eufrat in pa Tigris. Mezopotamija med Eufratom in Tigrisom, dajmo najti Perzijski zaliv. Zdaj že vemo, kje to je. No, in Eufrat in pa Tigris tečeta, če smo natančni, se Tigris zliva v Eufrat, Eufrat pa potem teče v Perzijski zaliv. No, naslednji dve reki v paru sta Ind in pa Ganges. Reko Ganges smo že srečali, torej je v severnem delu Indijskega polotoka pod vznožjem gorovja Himalaja. No, Ind je pa blizu, je pa na severozahodnem delu Indijskega polotoka, tale velika reka, ki teče v Arabsko morje. Torej vidimo Ind in pa Ganges, spet en par rek. No, zdaj pa gremo na veliko kitajsko nižavje. Že vemo, kje se to nahaja. Tamle zelena barva ob rumenem morju nasproti Korejskega polotoka. In tisti dve veliki reki, ki smo ju prej omenili pri velikem kitajskem nižavju, sta prav rumena reka in pa modra reka. Zdaj, če ste pozorni, vam piše najprej po kitajsko Huang He, potem pa naprej v oklepaju rumena reka. No, in pri tej, torej ta zgornja, severna, ta spodnja, južna, vam pa piše Changjiang ali pa Yangtze, to je po kitajsko, no, mi si bomo zapomnili slovensko ime, to je pa modra reka. No, kratka razlaga o imenih teh rek, odkot pride rumena reka, odkot pride to ime. To je zaradi tega, ker rumena reka teče čez nanose puhlice. Puhlice se še spomnimo iz Panonske nižine in tudi takrat smo rekli, da ni puhlica samo v Panonski nižini, ampak v večjih delih po svetu. No, in recimo tu na Kitajskem je tudi precej te puhlice. In seveda ta reka, ko teče čez to puhlico, jo odnaša, zaradi tega je reka dobila značilno rumeno barvo in po tej rumeni barvi se potem tudi imenuje rumeno morje, ker ima takšen bolj rumenkast odtenek zaradi vseh teh količin puhlice, ki jo rumena reka nosi s sabo. No, modra reka je bilo v tistih časih, ko je dobila ime, pravo nasprotje rumeni reki po svoji barvi, zato modra reka. Danes je pa žal njena barva zelo podobna rumeni reki, ampak ne, ker bi našla kakšno puhlico, ampak zaradi vse svinjarije, ki jo človek spušča noter v modro reko, ni kaj več modre barve vidne, bolj ko ne gre za neko usrano barvo te reke. No, in ostane nam še zadnji rečni par, to sta pa reki Ob in pa Jenisej. Ti dve reki se pa nahajata v Sibiriji.
No, in tamle, ker imamo, ker se Sibirija začne vzhodno od gorovja Ural, če greste od gorovja Ural proti vzhodu, imate najprej napisano Ob, in potem, če greste še bolj proti vzhodu, tam vam pa potem piše še Jenisej. Torej, to sta pa recimo še dve. Še marsikakšno reko bi lahko izpostavili, ampak naj bo en par rek v Sibiriji dovolj. Tako, po rekah nam je pa ostala samo še ena skupina zemljepisnih imen, to so pa glavna jezera. Spoznali bomo štiri glavna azijska jezera in ne samo, kje se nahajajo, pač pa tudi na kratko, ali pa morda malo manj na kratko, o vsakem izmed teh štirih jezer, kakšen pomemben podatek, zakaj so pomembna, zakaj jih pravzaprav sploh izpostavljamo. In vaše navodilo, ki se ga boste dali v zvezek, bo sledeče: jezera in pa opiši, po čem so znana. Zdaj pa takole. Predlagam, da najprej si izpišemo jezera, vendar pa med vsakim jezerom izpustite dve prazni vrstici, da boste imeli dovolj za opis. Lahko pa jih tudi najprej napišete, pa potem neke puščice ven od vsakega jezera potegnete, kjer boste dodali opis, kje bo zelo kratek, kje bo pa morda malo daljši. No, začeli bomo z Bajkalskim jezerom, potem bomo spoznali Kaspijsko jezero, tretje bo Aralsko jezero, zadnje jezero, ki ga bomo spoznali, pa presenetljivo ne nosi imena jezero, pač pa se mu reče Mrtvo morje. No, in zakaj Mrtvo morje ni pravo morje, zakaj sem tole dal v navednice, čeprav je to njegovo, kako naj rečem, originalno ime, čisto ta pravo ime, čisto zares mu rečemo Mrtvo morje, ampak zakaj dejansko to ni morje, pač pa jezero, pa vse ob svojem času. No, ampak začnimo z Bajkalskim jezerom. Bajkalsko jezero, ob njem, ali prej poglejmo še na zemljevidu, no, kje se nahajajo. Bajkalsko jezero boste našli v atlasu, na strani 91 v stolpcu E3. Eno tako takole. Podolgovato jezero je piše Bajkalsko jezero. No, potem gremo pogledat Kaspijsko jezero, tega smo pravzaprav enkrat že omenjali. Nahaja se vzhodno od Črnega morja, če gremo z Črnega morja preko gorovja Kavkaz, pridemo do Kaspijskega jezera. Aralsko jezero je še bolj vzhodno od Kaspijskega jezera, ampak zdaj je odvisno od tega, katero izdajo atlasa imate. Lahko imate napisano Aralsko jezero, pa ene dve flikici, lahko pa imate morda narisano malo večje jezero, tam ko piše Aralsko jezero. Zakaj je takšna razlika med eno pa med drugo izdajo atlasa? Boste zvedeli, ko bom nekaj povedal o Aralskem jezeru. No, Mrtvo morje pa se nahaja, tule ga boste težko našli, vendar če imate najnovejšo izdajo atlasa, pejte do Sredozemskega morja. Najdite mesto ob obali Sredozemskega morja, pejte ob obali, imate Tel Aviv oziroma Jafo in potem pojdite še malo v notranjost, vam piše Aman. No in tam pod mestom Aman z modro barvo piše Mrtvo morje.
No, še lepšega pa boste videli v Atlasu na strani 117, ker odprto ste stran 117, nam prikazuje. To je sicer tematska karta, ki nam prikazuje gospodarstvo, vendar nam tudi podrobneje prikazuje ta del Sredozemske obale. No, in vidite, da če greste v notranjost, piše Mrtvo morje. Tule je pa malo večje kot pa na tistem zemljevidu. A je tako? No, sedaj pa kar v učbeniku pogledati Bajkalsko jezero. Bajkalsko jezero smo imeli že pri, pravzaprav prikazanega že in tudi razloženega, že pri vzhodni Evropi in severni Aziji. Zato bomo odprli učbenik na strani 102. No, in na strani 102 spodaj imamo dve fotografiji. Desno poglejte, kaj vam prikazuje? Bajkalsko jezero, a je tako? No, in nad fotografijo Bajkalskega jezera pa imamo običajno učbeniško razlago, kjer nam padejo v oči neke odebeljene besede. Poglejte, tudi Ob in pa Jenisej, ti dve reki sta tu napisana, pa še ena zraven, ki ste jo dobili za popust. No, potem pa v zadnjem odstavku na strani 102 vam pa piše nekaj o Bajkalskem jezeru. No, katera dva podatka pa mislite, da sta tista najpomembnejša? To je po eni strani, da je to, če preberemo, ta sibirski biser je najgloblje jezero na svetu. Globina 1600 metrov in obsega kar petino vse sladke vode na svetu. No, kaj mislite, katera dva podatka sta v tem opisu najpomembnejša, po čem si bomo zapomnili Bajkalsko jezero? Po tem, da je to najgloblje jezero na svetu, in pa potem, da se v njem nahaja, koliko pa je petina? To je 20%, verjetno si to lažje predstavljamo, kar 20% vse sladke vode se nahaja v Bajkalskem jezeru. No, kaj pa Kaspijsko jezero? Če se vrnemo nazaj v Atlasu na stran 90-91, dajmo primerjati Bajkalsko jezero pa Kaspijsko jezero. In če zdaj že vemo, da je Bajkalsko jezero, da ima kar 20% vse sladke vode, če primerjamo velikost Bajkalskega pa Kaspijskega jezera, a se nam ne zdi, da je Kaspijsko jezero mnogo večje? Zdaj, dve razlagi sta možni. Ena razlaga je ta, lahko da je Kaspijsko jezero po površini zelo ogromno, vendar da je zelo plitvo. Pa bi lahko razmišljali, da se tu skriva razlog, zakaj je v Bajkalskem jezeru več sladke vode kot pa v Kaspijskem jezeru. Obstaja pa še en drug razlog, oziroma še eno drugo mogoče ugibanje. Kaj pa če, bodimo pozorni, v Bajkalskem jezeru je 20% vse sladke vode. Kaj pa če morda Kaspijsko jezero nima sladke vode? Odgovor na to vprašanje naj vas malo žre do naslednje ure, ko vam ga zaupam. Do takrat pa imejte se fajn. Srečno.